zimski pozdrav. Včeraj vloga ni bilo zaradi tega, ker sem se odločila, da ga posnamem v tejle zimski idili. Napovedan je bil sneg in izkoristiti sem želela to priložnost, da vas popeljem v zimsko pravljico in sicer na mestu, kjer sem začela s svojimi vlogi. Ta kraj me navdihuje, večkrat sem že poudarila in ta kraj mi daje tisto energijo in moč, ki jo potrebujem za to, da ustvarjam, da grem naprej in da dejansko spodbujam sama sebe ter se motiviram. Prazniki, en del praznikov je za nami, Božič je za nami. Upam, da ste ga preživeli lepo, preživeli se svojo družino in začutili tudi tisto dodatno toplino in tisto dodatni božični duh, ki nam je bil dan. Kaj je pa moja tema oziroma zaključek za letošnje leto? Za letošnje leto, ki je, kako bi rekla, kar precej zapleteno, težko, komplicirano. Situacija nas je pripeljala v neko stanje, ko dejansko niti ne vemo, kako se bo odvijala zadeva naprej, ampak mi smo pozitivni, v pozitivnih mislih in v upanju, da se vse popravi in da zopet pridemo nazaj v tisto realnost, ki si jo želimo. Moja današnja tema je pa povezana z motivacijo. V prejšnjih petih vlogih sem vam predstavila, kako priti do uspeha, kako priti do svojega rezultata preko petih korakov. Ampak kaj se nam pa zelo pogosto zgodi, ko želimo nekaj doseči? Pogosto se nam dogaja, da nam pade motivacija. Nekje na sredini izgubimo motivacijo, izgubimo tisto voljo, izgubimo energijo in velikokrat se tudi dogaja, da obupamo, pustimo stvari in ne gremo naprej. Jaz mojo motivacijo in nasploh povezujem z še eno stvarjo in sicer z ustrajnostjo. Motivacija in ustrajnost sta meni zelo povezani stvari in zaradi tega je zelo pomembno, da ko si postavimo cilje, ponovadi tej cilji sem rekla, da niso dosegljivi čez noč. Cilji so dosegljivi pač čez mesece, mogoče čez nekateri pol leta, leta in tako naprej. In da se ne bomo vmes izgubili oziroma da nam ne bo padla motivacija, ker to je normalen proces. Razumete, tudi meni se zgodi, da zjutraj, ko se zbudiš, bi najraje se pokril nazaj, pa čez 3 dni se spet zbudil, pa upal na boljši jutri. Ne? Tako da to si ne morete zameriti, da če pride do tega, da vam pač, da nimate volje, da nimate energije, da se je to zgodilo, normalen proces in normalen pojav. Kaj vam pa želim povedati? Želim vam povedati, da pri teh ciljih, ki si jih postavljamo, teh dolgoročnih ciljih, je zelo pomembno, da če želimo ohraniti nivo motivacije, da si postavimo vmes kratkoročne cilje. Recimo primer, ko se odločimo za nek trening, bodi si za tek, bodi si za kolesarjanje, bodi si za bilo kaj od pač športnih aktivnosti. In če smo nekje na začetku, mi si želimo čez mesece preteči recimo 15 km, ja, postavite si kratkoročne cilje. To ne bo šlo čez noč. Gremo na 3, 6, 9 km in tako naprej. In to vas bo tudi dodatno motiviralo, ko boste dosegali te kratkoročne cilje, da boste prišli na koncu tudi do tistega dolgoročnega in do svojega zadovoljstva. Zelo podobna stvar je tudi pri recimo hujšanju. Ko se odločimo, da bomo shujšali, veliko bo zdaj tehle novoletnih zaobljub, kako se bo shujšali, kako bomo mi čez v bistvu pol leta oziroma do poletja fita, ne, in zdravi in izgledali fino. In zaradi tega je pomembna postaviti te cilje tudi znotraj tega. Če se odločiš, recimo, da boš shujšal 10 kg ali pa 15 ali celo več, veš, da tega spet ne boš naredil od danes do jutri. In zato si postavi cilj. Ok, to bom dosegel na zdrav način v pol leta, ampak kako? Postaviš si spet v mestne postaje in ne boš se tehtal vsak dan, pa se števal, pa prešteval, pa odšteval tiste grame, ampak recimo lotil se boš in se boš tehtal na 20 dni ali pa recimo na 3 tedne, da smo bolj tako realni.
In potem bo lažje, ker ko boš to pač izvajal z umestnimi postajami, boš tudi videl, če si naredil kje napako, boš tudi takrat, ko se ti toliko zapaše ena oranž čokolada, pa čips, pa vse, kar paše zdraven še, a ne? Boš tudi takrat lažje šel skozi tisto obdobje in na konc prispel spet do svojega željenega cilja. Zelo podobna stvar je tudi v poslu. Veliko nas je, ki pač ustvarjamo, postavljamo neke stvari in želimo na nekem področju tudi uspeti. Zopet pomembna zadeva – postavitev kratkoročnih ciljev. Nekateri morate vedeti v poslu, da dejansko nikoli niti ne dosežejo v svojem življenju tistega končnega cilja, zato je toliko pomembno, da se izpopolnjujejo in zadovoljujejo s temi kratkoročnimi cilji, ki pač jih motivirajo, peljejo naprej in nam dajejo spodbudo. A ne? Zato pravim, v poslu ista stvar. V poslu kontroliramo zadeve in analiziramo na mesečni ravni, zato da spet lahko pravočasno ukrepamo, preprečimo morebitne napake in da lahko na dolgi rok računamo na tist naš uspeh in naše zadovoljstvo znotraj tega, kar smo si postavili zadeve. Pa še ogromno stvari je, kjer je večinoma vse povezano s tem, kako se lotimo in da v bistvu si postavljamo te mejnike na kratek rok. A veste, ljudje smo taki, da ko si neki postavimo nek cilj, ja, vsi si ga želimo doseči kar nekako čez noč. Ampak ne gre, ne? To je pač realno stanje in vemo, da to se ne bo zgodilo, zato se morate uspodbujati s temi umestnimi mejniki. To počnem tudi sama. In na tem mestu bi želela poudariti še eno stvar. Vmes, kot sem vam rekla, se vam bo zalomil, se nam bo zalomil, ne gre. Nikoli ne znižujte svojih ciljev. Zaradi tega, ker ko boste prišli na konec do rezultata, ne bo tak, kot ste si ga želeli. Torej, če vam ne gre, ne znižaj kriterija, ne znižaj tistega umestnega cilja, ker na koncu ne bo ta rezultat, na katerega boš ponosen in ki ti bo dajal občutek zadovoljstva. Tukaj, na tem mestu, bi vam rada predstavila tudi mojo motivacijo, mojo vztrajnost. Mogoče boste skozi to videli tudi vzpodbudo za sebe. 14. januarja v letošnjem letu sem pristala v bolnišnici na različnih aparatih, infuzijah in tako naprej. Danes pa po skoraj letu dni, začela sem že malo prej, nekaj mesecev prej, stojim tukaj pred vami. Ponosna na to, da sem ustrajala, da ste me motivirali in da sem se pobrala iz tistega, ko bi človek rekel, kar vam predstavljam, ko ne gre, ko si na dnu, ko ne veš, kako bi, ko si v kotu, ko si v bistvu v temi, ampak se da. Z ustrajnostjo prideš do motivacije in prideš do tega, da danes stojim tukaj pred vami, pred tisočimi, ki me gledate, spodbujate, mi pišete, podpirate in iz mojih vlogov upam, da potegnete tudi neke zadeve, neke informacije, mogoče res tudi motivacije, da se tudi sami premaknete naprej iz začaranega kroga, v katerem ste se znašli. Zapomnite si še eno stvar. Vse se da. Vse je mogoče. Pomembno je samo ustrajati. Namreč, ko ne bo šlo, ko vam bo težko, če vam je težko, če ste trenutno v taki situaciji, dokler vam tukaj bije srce, dokler ga čutite, imate vedno opcijo in neskončno možnosti iti naprej, živeti naprej, uspeti in doseči tiste svoje zastavljene cilje, plane in narediti življenje na najboljši možen način, ki si ga vsak izmed nas zasluži. Ob koncu leta, ob koncu mojega vloga, bi se rada zahvalila vsem vam. Mnogi od vas mi pišete, mnogi od vas me spodbujate.
Zahvalila bi se rada vsem ljudem, ki so mi v samem začetku leta pomagali. Mi stojijo ob strani tudi danes, mi ponudili roko, ko ni šlo. Predvsem bi se zahvalila mojemu motivatorju, Majku Bergantu, ki mi je dal spodbudo, skozi katerega misli, besede, dejanja in vse sem spoznala tudi svoje poslanstvo in tiste želje, kaj želim tudi jaz početi in da želim dati, dajati vam ljudem tisto, da vam bo življenje na nek način olajšeno in da vam bo šlo lažje in boljše naprej. Namreč sem oseba s srcem in dušo. In tega mi ne more vzeti nihče. To želim deliti tudi vnaprej, naslednjem letu z vami. Želim vam, da ste zdravi, želim vam, da poskrbite zase, za svoje najbližje. Predvsem pa si res postavite si cilje, vztrajajte, ko pade motivacija, se spodbudite, pojdite naprej in živite dejansko svoje sanje. En lep zaključek leta, en lep dan vam želim, tukaj kot vidite, prava zimska pravljica. Izkoristite vsak trenutek in nikoli, nikoli ne pozabite na sebe ter na to, da je zelo pomembno biti v življenju človek so ljudi. En lep pozdrav, imejte se lepo.